Prav prisrčen dober dan vam voščim. Zakorakali smo v dneve leta, ko v pričakovanju Božiča in prihajajočega novega leta moramo optimistično zreti v čase, kateri so pred nami. Vsi se zavedamo, da ti časi ne bodo ložnati, vendar ne smemo obupati. V teh novoletnih dneh je lepo videti, da se imamo ljudje vse kanček bolj radi kot ponavadi. Morda pa to samo malo bolj pokažemo, ker med letom nimamo toliko časa, kot zdaj, ko skoraj vsi mirujemo, praznujemo in se veselimo. Vsako leto znova vidimo, da ni skoraj nikoli enako, kot je bilo lani in še leto pred tem. Vsako leto znova vidimo, da se življenje nenehno spreminja, vsako leto nam prinese nepričakovana nova doživetja, prijatelje, nove izkušnje, nova znanja, predvsem pa vsako leto bolj občutimo, kako prijetnem času vse snidemo. V veliki kraji in mesti se ob tem času vrstijo najrazličnejši veseli dogodki, pa se jim pridružujemo tudi mi v Oslušavci. Zato smo za vas pripravili božično-novoletni koncert in prihod Božička. Želim si, da bi vsi mi tukaj zbrani ta nedeljski popoldan preživeli v veselem razpoloženju in z lepimi mislimi na prihajajoče praznike. Hvala lepa. Večer v tihem, pridna roka nežno gladko nit prepleta. Čudovite vzorce splete, polne sanj in domišljije, kot da nič življenja vije. Dobre želje združil zvezde, srečo v sonce oblikuje. Na to porobu bele čipke svetove upanja nasuje. Tako ljubeče naj osoda stke vam dneve v novem letu. Skrbno trenutke naj izbira, previdno naj poti ubira. Lepo pozdravljeni sovaščani in sovaščanke ter dragi Božiček. Proti koncu leta je vzdušje vse povsod izjemno praznično, saj se bližajo božični prazniki in novo leto. Prav v tem času se še posebej spomnimo vseh prijateljev in znancev, s katerimi smo preživeli lepe trenutke v skoraj že preteklem letu. Navadi je, da najbližjim pošljemo voščilnico in se želimo lepe praznike in srečno novo leto. Naj vaša voščila dodatno krasijo še prijazni nasmehi in lepa misel. Saj lahko lepa misel pomeni veliko več, kot sama voščilnica pokaže. Z lepimi božičnimi mislimi boste prejemniku sporočili, da cenite njegovo prijateljstvo ter da ste hvaležni za njegovo bližino. Predlagam, da začnemo z našo prvo skupino. Kot prvi se nam bodo predstavili člani tamburaške skupine Pika Poka in vokalna skupina Macljaki iz Ormoža. Tamburaška skupina Pika Poka je bila že lansko leto naša gostja na božičnem koncertu. Lani so se nam predstavili tako z igranjem na tamburice, kot tudi s petjem. Kot smo že lani lahko ugotovili, skupina izvaja ljudsko, narodno, zabavno, filmsko in dalmatinsko glasbo. Če ste jih slučajno zamudili lansko leto, jim lahko prisluhnete danes in v prihajajočih dneh, saj se v veliki meri udeležujejo koncertov in se z veseljem odzovejo na vabila ob različnih priložnostih. V tem mesecu smo jim lahko prisluhnili tudi na njihovem velikem koncertu v Veliki nedelji, kjer se zbere veliko različnih ustvarjalcev glasbe. V tamburaški skupini je trenutno 5 članov, ki se zbirajo zaradi velikega veselja do tamburic. Od leta ustanovitve skupine leta 2002 se njihovo število nenehno spreminja. Vodja tamburaške skupine Pika Poka je Branko Žnidarič. Danes se nam bodo torej predstavili s pesmimi Daj mi poljub, Oči boja lavande in Silvesterski poljub. Bye.
Ja, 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 ja
Tamburaški skupini Pika Poka in vokalni skupini Macleki iz Ormoža. Božiča se ne da narediti, Božič se zgodi, postane in je. In Božič je, je bil in bo. Če tudi še niso očiščena vsa okna, še nimamo vseh daril, še ni vsa pošta odposlana ali v trgovinah ni več bifteka. Vsemi našimi nakupi, izbranimi meniji, skrbno pripravljenimi darili in vsemi našimi pripravami Božiča ne moremo narediti. Božič se zgodi. Je največje darilo, ki nam je v teh dneh podarjeno. To so praznični dnevi, ki so polni smeha, veselja in sreče. A ni povsod tako. Življenje je veliko več. V njem so tudi jok, strah in brezup. Vsem sodi včasih tudi umazanija in tudi smrt. Zavedati se moramo, da moramo vedno, ne samo sedaj v tem času, skrbeti za lepo in zdravo okolje, ki ga poskušamo ustvariti v teh nekaj tednih. Ta čas prihaja tudi v temni svet, kjer ljudje ne najdejo več izhoda, morajo bežati, stradati, kjer ljudje ubijajo. Prihaja k tistim, ki so osamljeni, ki prestrašeni ne vedo, kako bodo plačali naslednji mesec najemnino, kdaj bodo zopet pojedli kaj toplega. Prihaja k ljudem, ki so se jim razblinile sanje, ki ne najdejo učnega mesta, ki so prebrali svojo diagnozo neozdravljivo. Izpostavljena. Slabo gori, ogen danes večer. Tema je še temnejša. Delo je še težje. Počutim se brez strehe nad glavo. Brez varnosti izgubljena, brez doma in zaslišim, ne boj se, in bi tako rada verjela. Mesec december je mesec, ki kliče po človečnosti, po dobrih dejanjih, po malih pozornostih, tistih drobnih dejanjih, ki ločijo male ljudi od velikih. V tem predbožičnem času se vedno spomnimo na ljudi, kateri nimajo nikogar, so sami ali osamljeni. Zadajmo si cilj, da vsakdo od nas obišče vsaj eno takšno osebo. S to majhno gesto bomo naredili zelo veliko za njih. Lepe misli na papirju in božične pesmi v ušesih. To sta dve stvari, ki dajeta temu času poseben čar. Zato sedaj prisluhnimo zvokom pesmi, ki so jih za nas pripravile pevke ljudskih pesmi iz oslušalcev, ki nam bodo zapele pesmi So zemljo te makrije in ojaslice. So zemljo te makrije in svijo rožice, a cerkev čast Marije obhajo zornice.
Ostaja nekaj skrivnostnega, prav poseben čar. Začara otroška srca, priplazi se v elektronsko pošto in kratka sporočila po mobitelih za nekaj ur ali vsaj za trenutek razneži trd obraz in hladno srce. Za Božič odseva v temnih očeh svetloba sveč in nemirna srca najdejo malo miru in upanja. In darila nam želijo povedati, dobro ti želim. Spominja se svojih otroških dni in dobiš domotožje, po domu. Ali pa je to malo resničnega domotožja po skrivnosti našega življenja? Tega čara, tega hrepenenja, tega domotožja ne smemo prodati ali odvreči. Tega si ne smemo pustiti odvzeti. To je življenjsko pomembno, da prižgemo svečke, se vsaj malo obdarujemo in si dovolimo, da smo vsaj malo ganjeni. Izziv. Božič ni v tem, da vse ostane tako, kot je, ampak je v tem, da vse postane tako, kot naj bi bilo. To je odhod, začetek, nekaj novega. To je odhajanje, izpuščanje, reševanje. To je nekaj, kar me izziva. V decembru je tako, da že v adventnem vzdušju vsi nekam hitimo. Ali nas premamijo praznične stojnice, vom po medici in kuhanem vinu, večerni sprehodi s pogledom na praznično osvetljene hiše ali obsežen program božično-novoletnih prireditev. Na našo letošnjo prireditev je prišlo tudi nekaj članic ženskega pevskega zbora Okarina. Začetki delovanja zbora sega v leto 1993, ko je v dekliški vokalni skupini skupaj zapelo 9 deklet. Zbor je začel delovati pod vodstvom Klaudije Zorjan Škorjanec. Vseh teh letih je zbor samo enkrat zamenjal zborovodkinjo in sicer v letu 2001, ko je to mesto prevzela Zlatka Puklavec Banjanin. Število članic se nenehno spreminja.
Številčno je zbor dosegel vrh s 25 pevkami. Trenutno v zboru prepeva 17 pevk, ki si kljub svojim obveznostim, materinstvu, šoli, vzamejo čas za skupno druženje in prepevanje. Zbor je v 20 letih uspešno upravljal svoje poslanstvo. Lahko se pohvali vsakoletnim celovečernim koncertom z različnimi gosti, udeleževal se je območnih revij SKD-ja, kjer je bil strani strokovnih spremljevalcev vedno spodbudno ocenjen in bil večkrat izbran za sodelovanje na medobmočno revijo ter predlagan na našo pesem. Letos pa se je udeležil tudi regijskega tekmovanja v Gornji Radgoni in prejel bronasto priznanje ter priznanje za najboljše izvedeno skladbo, napisano po letu 1980. Pevke so prejemnice jubilejnih Galusovih značk in priznanj Ksavra Meška, na kar so še posebej ponosne. Sedaj pa pohitimo in prisluhnimo ženskemu pevskemu zboru Karina, ki nam bodo zapele slovensko ljudsko Seti čice lepo pojo, slovensko božično Kaj se vam zdi in pesem Vsak ima milijon želja. Seti čice lepo pojo, da bo razvoni. Thank you.
hvala Ukrajinkam. V tem predbožičnem času ne pozabite na naše najbližje, na ljudi, s katerimi smo vsak dan skupaj. Ne pozabimo tudi njim povedati, da jih imamo radi in da so za nas nepogrešljivi na svetu. Saj veliko krat v toku življenja ravno najbližjim ne uspemo povedati, kaj čutimo do njih. In ravno sedaj je pravi čas, da to naredimo. Naj ne bodo samoumevna čustva še naprej samoumevna, temveč jih s ponosom izpovedujmo. Kaj ti nikoli, res nikoli ne veš, kdaj bomo zadnjič izpovedali ljubezen. Med simboli Božiča je tudi simbol luči. Na naši polobli praznik Božiča se upada z dnevi v letu, ko sonce konča svojo krivuljo oddaljevanja in se v skladu s stalnim zaporedjem letnih časov počasi začne daljšati čas dnevne svetlobe. To nam pomaga bolj razumeti temo luči, ki premaga temo. Ta simbol nas spominja na najintimnejšo stvarnost človeka. Luč dobrega, ki premaga zlo. Ljubezni, ki premaga sovraštvo. Življenja, ki premaga smrt. Božič nas spomni na to notranjo luč, ki prihaja, da nam znova predlaga dokončne zmage. Vsak izmed nas nosi v srcu željo, da bi bližajoči prazniki v sredo našega vsakdana prinesli spokojno in globoko veselje, da bi se lahko z rokami dotaknili dobrote in poguma. Ko današnje zadnje goste na odr vabim vokalno skupino Slušari. Moško pevsko skupino sestavljajo mladi fanti iz Slušalcev. Vodi Daniel Belšak, ostali člani so Robert Ciglar, Blaž Erhatič in Borut Prejac. Vsi člani sodelujejo ali so sodelovali tudi v drugih pevskih zborih in skupinah, tako da imajo s petjem že dolgoletne izkušnje. Prvič so se nam predstavili na igri v Podgorcih, kjer so poželi zelo velik aplavz. Pot jih je vodila naprej, sledila so povabila na različne prireditve in prošnje po sodelovanju. Tako imajo do sedaj za seboj že kar lepo število nastopov. Fantje se bodo prvič na domačem odru predstavili s pesmijo Plenička je prala, z nocoj je tiha noč Gregorja Zapovšnika in angelček varuh moj Danila Vučarja. Plenička je prala pri mrzlem studenc, pa pritekne fantičko rajšen kotič. Prav milo jo praša, oj, ljubica ti, zakaj ima solzne oči? Zakaj me sprašuješ, ko sam dobro znaš, kako je v ljubici v suhemu glaš? Če i ne prilivaš se hmal po suši, zato ima solzne oči. Lasklito so cvile mi lepo, a leto so vzile od mene slovo. Zdaj si ne kupujem, da lažje zaspim, zato imam solzne oči. Zato imam solzne oči. Nocoj je tiha noč, priroda tiho spi, na tisoč
oče ljudi, pačuje in meri, pačuje in meri in čaka po noči. Nocuje tiha noč, nocuje svetla noč, nebroj noči goni, še reč pa se zdrti, ko čaka pol noči, ko čaka pol noči, da Jezus se rodi. Nocuje svetla noč, nocuje svita noč, to noč o polnoči se v rivni starici za nas i vse ljudi, za nas i vse ljudi, sam Bog na svit rodi. Nocuje svita noč, nocuje svita noč. Srce je žalostno, močno je ranjeno, močno je ranjeno, moglo bomrit. Močno je ranjeno, moglo bomrit. Angelček varuh moj, varuj me še nocur, varuj me še angelček moj, varuj me še nocoj, angelček moj. Bog pa je stvarnik moj, stvaril me je za svet. Bog pa mi daj še to noč preživ, prazničnimi vrati čaka nas, ko razigrano bo čas prestopil letni prag. Bo jutro soncem obsijano, bo z mehkim perjem nam poslano. Bo novi čas zlati? Zlati bodo, če si vino vsak dana, sami pozlatimo, s poštenim delom in dobroto, in smehom vdihnemo lepoto, in s prijateljstvom iskrenim, nežnost, srečo, mir, toploto. Takih časov, zlatih časov, v novem letu vam želimo. Božička v čarobni dom je že odprl svoja vrata. Van se letos naselilo resnično čarobno vzdušje. Božiček že išče pot do nas, da bi podelil to veselje z nami. Jaz pa vam želim, da naj bo Božič in novo leto obžarjeno z ljubeznijo in prijateljstvom, polno malih presenečenj in presenetljivih radosti. In ne pozabite, Božič se ne zaključi, ampak se vedno znova začenja. Vsak dan 365 dni v letu. Od nas je odvisno, ali to darilo sprejmemo. Z veseljem pa bomo mi danes sprejeli Božička, na katerega otroci že nestrpno čakajo. No, otroci, malo še boste morali počakati, saj bomo pred prihodom Božička skupaj zapeli še sveto noč. Zato vabim danes vse nastopajoče na oder.
to prelepo pesmijo smo končali današnji kulturni program. Dovolite mi, da se v imenu Kulturnega društva Oslušavci in v svojem imenu najiskreneje zahvalim vsem nastopajočim. Hvala, da ste nam danes pričarali najlepši čas v letu, božični čas. Tiha sreča, ki jo žarevajo prihajajoči prazniki, naj vas obide vsak dan in naj bo sestavljena iz drobnih pozornosti, kot so nasmeh, prijazen pogled, iskrena pohvala in dober namen. Na koncu pa me dovolite, da vsem vam in vašim najdražjim zaželim vesele praznične dni v novem letu 2014, pa obilo zadovoljstva, sreče, zdravja in veselja. Sedaj pa vas vabim na veselo druženje, da skupaj pričakamo na prihod Božička, po telefonu je sporočil, da pride. Mi pa med tem časom ponazdravimo prihajajočemu novemu letu, kapljico domačega in poskusimo, kaj so nam pripravili naše pridne gospodinje, za kar se mi tudi najlepše zahvaljujem. Hvala lepa.